Pravijo, da se ne spodobi govoriti z polnimi usti, poslušati pa. Tako da kar prvošče si kroasane in seveda uživajte v temle našem današnjem pogovoru. Kot včeraj, tudi danes nadaljujemo takoj po filmu, seveda tule v kavarni z Q&A-jem oziroma z vprašanji. Imamo to posebno čast, da tokrat ni z nami eden izmed ustvarjalcev filma, temveč človek, ki odlično pozna pravzaprav celotno tematiko pričajočega izdelka. Ervin Hladnik-Milharčič, lahko rečemo pravzaprav, kakšen vtis je na vas pustil film, pravkar ste ga tudi prvič videli, v luči vsega tistega, čemur ste bili tudi sami priča, pravzaprav kot dolgoletni dopisnik iz Jeruzalema? Dve reči. Eno je to, da če treba reči, da Gitaj ko zna človeka ujeti in ga držati in ga počasi tepiti po glavi. Mislim, da je v tem pogledu je tako natančen je, ko vzame čustva v roko in potem vsako posebej postavi v vrsto in ustraja do konca, dokler ne razčisti z vsem. Skratka, ne pusti nobene dileme v zraku. Drugo sem pa gledal tako skozi čisto osebno štorijo, ker je bil pogreb Icaka Rabina prvi članek, ki sem ga napisal iz Jeruzalema. Če sem prišel konec septembra, sem prišel v Kairo za dopisnika iz Bližnjega vzhoda in sem se začel počasi razgledovati, kje sem, pa sem najprej opravil to najbolj običajno pot, sem šel najprej v Bagdad, ki je bil še Saddam Hussein pokojni na oblasti, sem šel pogledati njegove volitve, šel v Hartum, v Sudan in v Aman, toliko da mi je bila malo geografija jasna. Sem rekel, bom počakal z Izraelom ob prvi priložnosti, ko se bo izraelska vojska umaknila v naslednjem koraku iz zasedenih ozemlja, to je bil pa Betlehem. Zgodilo naj bi se malo pred Božičem, pa sem rekel, ok, bom šel pa Božič pogledati v Betlehem in potem sem prišel, ne vem, mislim, da sem ravno z Bagdada prišel nazaj v Kairo, sem poslušal BBC in to, če ste videli, ta film je fantastičen, ne? To je en mobilni telefon se v njem pojavi, ki je tak, ne? V filmu ni pa niti enega Palestinca. Ne? In to je pomembno, zato kako se je Gitaj lotil razumevanja tega trenutka. Ker v mojem življenju, rekel, na Bližnjem vzhodu do tega časa ni bilo pa nobenega Izraelca. Sem hodil po arabskih državah 2 meseca in če bi imel izraelski tale, razen v Jordaniji mora biti, če bi imel izraelski žig v potnem listu, me ne bi spustili niti v Sudan, niti v Irak, niti v katero od drugih držav. In sem prišel nazaj v Kairo in sem poslušal radio, ker nisem imel niti televizije. In sem na radiju slišal, da so ustrelili izraelskega premijera Icaka Rabina. Človeka, o katerem sem vedel, je zelo malo, to, ker je pač človek prebral iz časopisov in par knjig. In sem potem vzel v avto in sem rekel, grem na pogreb, novinarji to delamo. Vsa letala iz Kaira v Tel Aviv so bila namreč v hipu zasedena. In sem potem šel do Rafe, ki je mejni prehod med Izraelom in Egiptom in Gazo, rekel, tromeja je. In mi je šele prvič postalo jasno, kam vstopam. Namreč že egiptovski del meje je bil ena velika ograja, na drugi strani se je začela ta ista bodeča žica, ki rečejo razor blade, to, kar zdaj vidimo na naših mejah, ne? In namesto, da bi šel desno, ko sem prišel do izraelskih obmejnih teh institucij, sem šel levo in sem se znašel v Gazi. In sem potem celo noč nekaj potreboval, da sem prišel čez Gazo in na drugi strani čez Erec prehod v Izrael in sem se potem 6. januarja na dan pogreba Icaka Rabina ob 6. zjutraj znašel v Jeruzalemu, prelep dan, plavo nebo, na teh jeruzalemskih dni, ki jih je človek res vesel, je mraz, nebo je kristalno čisto
in vsi so govorili o miru. Vsi, ne? Tam je bil cel svet in mir, šalom, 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 še Bill Clinton nesrečni se je pol poslovil od Icaka Rabina z šalom Javier, ne? Pojď v miru, prijatu. Ne? In to, kar Gitaj napravi, je nekaj neverjetno pametnega. Se mi zdi, Gitaj itak je pameten režiser, ne mogoče malo težk, ampak tako zelo natančno pove, ne, da ta zgodba uboja Icaka Rabina je izraelska zgodba. Da je to v celoti zgodba, mislim, tega veličastnega naroda, ki se je znašel v enem trenutku, ko je moral razrešiti nerazrešljiv problem cionizma in se je končal tako, da je globoko veren Jud ustrelil Juda, ki Boga ni videl, mislim, da niti na pisemski znamki nikoli. Ne? To je bil ta prav spopad civilizacij. In to, kar Gitaj pokaže, je to, ne, da je znotraj Izraela, znotraj njegove zgodovine, znotraj fantastične zgodovine, kjer ne moreš verjeti, kako bogat je ta majhen košček sveta, da je tam prišlo do spopada civilizacij, ne, in da je Bibi Netanjahu zmagal. Ne, in poražena je bila pa ena cela ideja možnosti nekega preko drugega sveta. Ne. In Yigal Amir je po moje najbolj uspešen terorist na svetu. Ne. Bolj je uspešen od Bin Ladna. Mislim, Bin Ladna je veliko uspešen, ne bom zdaj pač človeka žalil s tem, da ni realiziral svoje misli, ampak Yigal Amir je bil bolj uspešen v tem pogledu, da je s tem, ko je ubil enega človeka, ne, spremenil tok zgodovine radikalno in ga obrnil v smer, ki potem nikomur ni bila všeč. Ne. In Gitaj v tem pogledu je zelo pogumen človek, ki se ukvarja, jaz mislim, samo s tem vprašanjem. Ne. Veš, kako je izraelska družba, in tega ne eksplicitno pove, to, ko rekel, nastavi enačbo, pa počaka, da sam zračunaš. V čem je bil problem? Zakaj so lahko ubili Icaka Rabina? Okrog česa se vrtijo vsi ti sodniki, ne? Ki so tako, cel Izrael obsedeni od sodnije in prava in tega, da bojo s pravnimi sredstvi razrešili vse probleme, ne, med ljudmi. Vrtijo se kam mačka okrog vele kaše, pa ne veš, v čem je problem, ne, kaj vprašujete te ljudi in zakaj je to tako mučno. Ne. Vprašanje, zakaj je bilo možno ubiti Rabina na tako enostaven način, ne, v državi, ki je popolnoma nadzorovana, ne, ki ima od katere se vsi učijo tega, kaj so varnostne službe, ne, kjer je varnost, absolutno, v imenu tvoje varnosti se ti lahko zgodi karkoli. Kako je to možno? Ne? In možno je zaradi zelo preprostega dejstva, ki ga je težko izreči. In to je zato, ker so vsi pričakovali, da bo Rabina ustrelil Arabcev. Skratka, ta globoko rasistična poanta prvih dni po Rabinovi smrti, ko so se Izraelci tako na glasu čudili, zgroženi so bili, Jud je ubil Juda. Vsi so pričakovali, da če bi Rabina ubil Palestinc, to ne bil film, bilo bi samo umevno. Ubil ga nek terorist, adijo, ne, vemo, kaj je terorizem. Ne. Zdaj pa temu reči teroristično dejanje, ne, reči globoko verni skupini judovskih naseljencev na Zahodnem bregu, da so teroristična skupina, ki je načrtovala napad in ga uspešno izvedba, ne, zgodi, niso nič drugačni od Hamasa, da imajo po vsej verjetnosti, tudi da pač tako je, razen manjših razlik v interpretaciji svetih tekstov, imajo isto lestvico vrednot, ne, kar se tiče cenjena človeškega življenja in globoko rasistične interpretacije sveta v resnici. Ne. In to ti Gitaj pusti na koncu kot v razmislek, ker ti ne da odgovor. Kako je možno, da če imaš Šabak, Shin Bet, zatem je Mossad, izraelska vojska, kako je možno, da pride pač nek mulo blesav z
pištolo in trikrat ustreli, ne da bi kdorkoli trznil, zato ker pač ne zgleda ga rabt. Vreme, če bi pristopil tja nekdo, ki bi oddalec gledal, ko je rabt, bi ga pohodili 20 metrov pred tem. In zato je to izrazito, pravim, izraelski film o izraelski družbi, kjer vsi stereotipi, na katere smo navajeni, ko reduciramo izraelsko družbo na konflikt med Palestinci in Izraelci in potem odvisno zdaj od kopice političnih in ostalih prepričanj se odločimo, kdo je dober, kdo je slab. To je dosti enostavno. Je to zgodba, kjer moraš tako pa res razmisliti, ker je ne moreš na dobro in zlo reducirati zelo enostavno. Ker če si cionist in verjameš v to, da Biblija je zemljevid judovskega naroda, pol s tem ne smeš imeti problemov. Ampak hkrati, če si cionist, moraš biti dober. Moraš ljubiti svojo zemljo in svoj narod. In moraš iti na to, da pristaneš na uboj mogoče svojega največjega sina, mislim, da se reče v teh okoliščinah, in Rabin je bil neverjetna figura. Mislim, zdaj jaz pravim. Ampak ideja pravzaprav o tem, da bi ga lahko nekdo umoril, je bila prisotna in v javnosti in v družbi. Videli smo tudi te posnetke, pravzaprav hodili so okrog s krsto z njegovimi lutkami. Zakaj je bilo to tako presenečenje? Pa slišali smo, oziroma zelo dobro istočenco ste dali tudi za vprašanje, pravzaprav v filmu je bilo omenjeno, da Izrael po tem dnevu ne bo enak. Ampak človek ima občutek, da predvsem Bližnji vzhod po tem dnevu ni bil več enak. Pa je šlo za izraelsko odločitev, kot pravimo, to se pravi za spopad dveh struj, ki statistično vladali v Izraelu in najbrž, da še zdaj vladata v Izraelu, konec koncev je tu ta odnos Šimona Peresa in pa Netanjahu je bil tisti, ki je naslednjih 15 oziroma še zdaj 20 let vodil Izrael in izraelsko zunanjo in notranjo politiko. Ja, sem da Peres in Netanjahu sta pritlikovca. To sta pač dva politika, takih je 10,000 v Izraelu. Ta dva sta malo bolj spretna v retoriki. Rabin je bil nekaj drugega, až da je bil Itzhak Rabin. Zdaj je bil prvič sin Roze Cohen. Roza so ji rekli rdeča roza. To je bila, ko v Izrael še britanski mandat, je bila voditeljica vojaškega podzemskega odpora proti Angležem. Pa je rodila Itzhaka Rabina, ki je takoj, ko je shodil, je šel v Palmah. Palmah je bila milica, ki še ni imel vojske, narod je imel milico, tako kot ima, ne vem, tako kot Hezbola, samo da so imeli druge simbole gor. Je tam naredil kariero, mulo, je naredil kariero kot član milice. Potem postal poveljnik brigade leta 1948, ko je Izrael razglasil neodvisnost, arabske države so se pa bistroumno odločile, da bojo to preprečile. In kaj so mu dali? Dali so mu braniti cesto med Tel Avivom in Jeruzalemom. In Rabin je obranil. Imel eno brigado, tam je bilo 600 arabskih vasi. In je obranil Jeruzalem. 400 vasi je zravnal z buldožerji. Bil je junak naroda in velik vojni zločinc v modernih izrazih. Od 600 vasi jih je ostalo 200 še, izpraznjenih. In je šlo vse v begunska taborišča. Potem je naredil kariero vojske, postal načelnik generalštaba, imel srečo, leta 67, v vojni proti Nasserju, in je on rekel Ben Gurionu, ne bomo čakali, da nas Nasser napade. Pejmo in opravimo s temi tipi takoj zdaj. In Ben Gurion rekel, ok, če načelnik generalštaba reče politikom, da je treba iti na vojno, v Izraelu je to tako, se gre na vojno. In tako v prvih 4 urah so stolkli vse egiptovsko letalstvo na tleh, in potem so morali ustaviti tanke na Suezu na eni strani in pred Damaskom na drugi. To je bil Itzhak Rabin. Moše Dajan je postal slaven kot med vojno leta 67. Ampak Moše Dajan je postal slaven samo zato, ker je imel črno tole usnjeno
krpal čez očko in je na naslovkah dosti bolj zgledal kot rabin, ki je zgledal kot mulo, ki je imel ves čas cigareto v ustih. Ne? Ta tip je kadil 4 škatle na dan. Ne? Ampak je vsa strategija modernega Izraela, to je bil Icak Rabin. Ne? In potem je šel, pazi, to bi šele začetek, nekaj pol se je odločil, dobro, ok, kar je bilo vojne, sem videl jaz zdaj, ne? Se naveličil, bi šel za ambasadorja v Ameriko. In je prišel v Ameriko, Amerika je bila v vietnamski vojni, naveličani vsega. Ne? In je prišel tja in je šel s programom, jaz bom prepričal Američane, da je Izrael njihov edini zaveznik na Bližnjem vzhodu in bom vzpostavil, ko bi rekel, Izrael in Ameriko kot strateška zaveznika. Ne? V Ameriki sta bila Nixon pa Kissinger. Ne? In Bazin je zelo slovi, najprej je pripričal Kissingerja, ne? Stari je ugotovil, da ja, ne? Ima smisel in pa je bilo pa treba Nixona, Nixon je bil ravno tako robat, zoper, pa psoval je kot Rabin. Ne? In mu je Kissinger rekel, to vsaj Kissinger v spominih pravi, ne? Da je rekel Rabinu, lej, zdaj ti je Nixon odobril največji, ne, paket vojaške pomoči v zgodovini Združenih držav Amerike. Damo ti več kot Rusiji. Ne. Bodi vsaj, ko prideš do njega, bodi vljuden. Za en hip. Nekaj vem, da ti je težko, ne, bodi vljuden. Ne. Prvo, kar je Rabin naredil, je rekel, imel je listo in se je začel pritoževati, česa mu ni dal. Ne? Ampak je vzpostavil v Ameriki kot ambasador, je vzpostavil to zavezništvo med Ameriko in Izraelom in to je njegovo delo osebno. Prišel je kot zmagovit general in je rekel, meni nihče ne bo solil pameti, tako je. Pač ne Američane prepričajo, Američane imajo radi neposredne, preproste izjave. In pazi, in potem je prišla intifada, ko se je spomnil, da bi šel v politiko in bil ministerski predsednik Izraela, je doživel intifado in je preprosto rekel vojakom, ko so rekli, kaj ne delamo s temi Palestinci, molarija meče kamne v nas. In rekel, zlomte jim kosti. Ne, in je bilo tako, najbolj brutalno represijo Palestincev je organiziral on, pol se je usedel nazaj in ugotovil, mogoče to ni bila najbolj pametna ideja. Ne? In je razmislil in je prišel do sklepa zelo enostavno, da pač vojaško tega ne bojo rešili, da se je treba zmeniti s Palestinci, težko je, ker pač Arafata je sovražil, ne? Arafat njega ni najbolj maral, rečemo temu, ampak je ok, dajmo se zmeniti in je rekel Peresu in Josi Bejlinu, da sta bila politika, da pejte tja, pa se zmenite z njimi, ne, pa bomo šli iz Zahodnega brega pa iz Gaze, nekako bomo to že napravili, ne, in, ampak to ni bil sentimentalizem. Rabin ni to počel iz dobrote. Ne? Preprosto je, kot vojak in politik je prišel do sklepa, da ni nobene druge rešitve in da ta ideologija širitve ne, pelje izraelsko družbo v smer, ki njemu ni všeč in bo pokopala so to lepo idejo svobode in lepega življenja v sveti deželi. Ne? In to je šlo, kako rekel, s 3 streli, ne? 2 narezana, en pa direktor. Ne? Veš, tako, Igala Mir, če si videl, pištolo je dal enega narezanga, enega pa celega. Veš, no, ta narezan eksplodira, naredi široko rano, močno krvavito, ne? Cel gre pa skozi. Tako pak in ko streliš vse človeka ubiješ. Pač, ne? Ampak ubil si celo zgodovino ene države in to, kar Kitaj dela, tle na koncu, ne, veš, to pa ni več film, to je pa politična propaganda, ne, kot tako reče, Bibi Netanjahu je kriv, ne, veš, ko gre ta sodnik vaš žalosten, ker ni opravil svojega dela, gre mimo plakatov Bibija Netanjahuja, ki je zmagal februarja potem na volitvah in pač odpihnil Šimona Peresa, ker proti Rabinu Netanjahu ni imel šans, ne, ker je bistveno slabši vojak in politični modrec od Rabina, ne, proti Peresu pa ni bilo velikih težav, ne, to rešiti, ne.
Tako da, veš kaj, meni se di to, meni grejo sicer taki filmi, mi niso všeč. Tle, kjer jaz sem novinar, ne, a veš, no, in hočem imeti jasno mejo med fikcijo in dokumentarnimi posnetki, mi gre eksploatacija dokumentarnih posnetkov za fikcijo, mi gre res na živce. Jaz sem sovražen režiserje, ki to delajo, ne. Ampak tle je mogoče upravičeno pri Gitaju, ker v Izraelu itak nikoli ne veš, a imaš opravka s fikcijo ali z resničnostjo, ne. Mislim, pač je tako okolje, ne. Tam si vsi izmišljujejo, ne. Mislim, no, Izrael, mislim, Jeruzalem še prav posebej, ne, je čisto izmišljeno mesto, mislim, tam vojaki čuvajo fantazije in malo kaj drugega, ne. Lahko seveda vprašava, če je kakšno vprašanje z vaše strani, seveda, toliko, da se držimo te forme še Q&A. Če ima kdo kakršnokoli kritiko oziroma vprašanje, izvolite. Kaj delamo? Če to ti pa ne gre na živce, ko novinarji eksploatirate te iste posnetke? Razloži. Ne, nekaj za razložiti. Jaz ne vem, da jih eksploatiramo, pač. Jaz ti povem, kaj delamo s posnetki novinarji, mislim. Ne, se nima veze. Nekaj, čemu ti rečeš dokumentarni material, ne? Ja. In ne maraš, da to filmarji eksploatirajo, ker si novinar, ne? Ja. Se pravi, novinar to lahko eksploatira. Ne, novinar ne eksploatira. Novinar uporablja zato, da informira svojo publiko v kontekstu, kjer se nihče ne sme nič zmisliti. Če si izmišljuješ, nisi novinar, si nekaj drugega, si budalo na prvem mestu, ne. A veš, no, kar se tega tiče, je novinarstvo stroga stvar, ne. Veš, no, ob vseh omejitvah, kadrovanju, izbiri, karkoli hočeš, ne, če imaš kamero, je usmeriš nekaj, na kar se dogaja, na kar nimaš vpliva, ti tam stojiš, imaš iluzijo, da je med tabo in dogajanjem meja, ne. Temu se reče dokumentaren posnetek, ne. Če greš, preče, oprostite, a si lahko vi tukaj spravite bolj na kap, ti pa vzame eno puško pa streli v zrak, to potem ni dokumentarni posnetek, ne. Ampak če gledaš posnetke tega mirovnega shoda, ki jih je veliko, ne, neposredno so to prenašali po televiziji, to je dokumentarni pristop, ne. Zdaj, če v to upelješ potem igrane prizore, ne, meni običajno, se pravi, običajno me to moti, ne, tukaj me niti ni, ne, čeprav bi bolj cenil Gitaja, če bi vse skup posnel kot igran film, ne. Veš, kaj je itak, kar se te podobe Izraela samega tiče, je itak zelo problematično, je tam zares priti do dna razlogom za to, da se stvari dogajajo tako, kot se dogajajo, ne. Težko, ko vidiš parlamentarne komisije, ki raziskujejo znotraj izraelskega pravnega in političnega sistema, kaj se dogaja, zaidejo v probleme. To je vseeno, to ni ta komisija, ki je ista, kot ta, ki je preiskovala Gazo, kot ta, ki je preiskovala Sabro in Šatilo in odgovornost Šarona, ne. To je problem. Mislim, če hočeš ti o Izraelu napisati dober članek, moraš ga rad ka pes, ne, moraš zares delati. Mislim, ni tisto, da greš malo pogledati, vprašaš dva človeka, ne, in pol nekaj napišeš, ne, moraš se vsesti in razmisliti, kje si, zakaj je tako, kako je prišlo do tega, ne. Veš, Rabin, eden od razlogov, zakaj ga je bilo tako lahko ubiti, je bilo zato, ker je en mesec pred ubojem je šel v Kneset, pa ne vem, če je to ta posnetek, kjer on govori Knesetu, mislim, da ne. In rekel je stavek, ki je za versko izraelsko publiko res bogokleten, ne. In je razložil, da pač je treba s Palestinci nekakšen mir skleniti, ne. In je rekel, mi nismo prišli v prazno deželo, ne. Ker rekel, cionisti so imeli dosti enostavno, so rekli, v angleščini, ti vedno to z veseljem ponavljajo, ne. A land without a people for a people without a land. Tako dobro zveni, ne. Rabin je rekel, ma lejte, tako zelo prazna ni bila, ne. Mi smo pa tudi od nekje prišli, ne. In pazi, rekel, za Amira in to druščino teh bradatih gospodov
brisačami na glavah, ne, je to razlog za šus v glavo. Ne. Ampak hkrati ne, je pa tako, da mene zelo zabava, ko Orban govori, da brani krščanske temelje Evrope. Ne. Že to so krščanski temelji Evrope. Ne. Oni čitajo Staro zavezo. Ne. A veš, če gledaš naš sistem vrednot, ne prihajajo tam. In zato je tako problematično se lotiti. Da odgovarjam na tvoje vprašanje, pa veš, poskušam najti argumente, da je važna razlika. Ne, veš, Bi si mislil, ne? Ja. Sploh glede na to, da imaš tako vero v novinarstvo kot poklic in profesionalnost novinarstva, na svetu. Bi si mislil, da bi te veliko bolj živcirali, kako novinarji te iste dokumentarne posnetke uporabljajo v svojih zgodbah. Če veš, kaj meni se je zdelo, da sem ti odgovoril. Veš, z ljudmi, ki uporabljajo dokumentarne posnetke, je pa tako, da sta dve točno določeni skupini. Eno so novinarji, ne? Drugo pač neka banda bleferjev, ki ne ve, kaj dela v življenju. Zgago. Ne? Jaz govorim o novinarjih, ne? Ob reku moji rasi, če hočeš. Ne? In sem do teh drugih rasistično razpoložen. Jim ne priznam, da so novinarji. Never. Ne? Veš, ampak za Izrael je pa problem, ne? A veš, no, kaj je dokument in kaj ni. Ben Gurion, ko je šel, mislim, da leta 47 ali 48 v Združene narode govoriti, ne, in so ga, ne vem, nekdo ga je vprašal, teh, ki jim ni bilo všeč, da bo Izrael nastal, ne, rekel pa, da podlagi česa, ne, ti misliš, da je to tvoje. In je vzel Biblijo in je rekel, pak, ne, veš, no, to je zemljevid moje države, ne. Oziroma, to je, mislim, da je rekel, da to so, kako se reče real estate po slovensko? Nepremičnine? To je nepremičninska pogodba, ne. A veš, in je, zdaj, če vzameš Biblijo, ne, in če rečeš, ok, to je politični dokument za staro zavezo, pusti novo, nova je propaganda, ne, ampak vzameš staro zavezo, ne, in rečeš, to je politični dokument, na katerem bo jaz ustanovil državo, ne, vzameš to, je to, mislim, lahko jo mirno tako obravnavaš, ne, lahko pa tudi rečeš, ok, to je zbirka lepih zgodbic, zelo sumljivo urejenih, stvar očitno ni imela urednika, ne, kar preko novinarski izdelki imajo, mislim, tako da tisto žurnalizem ni, ne, ampak hkrati je pa lahko reči, to je vse skupaj izmišljotina, ne, ni bilo Mojzesa, nikoli ni bilo plošč, ne, a veš, no, nikoli nismo videli fotografije, ne, ok, smo videli pa filme, ne, ampak, a veš, neka razlika med Ben Hurjem, ne, tem, kar dela Gitaj, ne, in BBC-jem mora biti. Ne, a veš, no, če ne živimo vsi, ko brego v svet, skratka, mora biti jasno, po kakšnih kriterijih ločimo dokumentarni film od igranega, od hibrida, ne, ki je prepričljiv, ne, ampak ravno zato, ker je hibrid, mora pustiti vprašanja zelo odprta, se mi zdi. Ne, bi Gitaju prvo vprašanje postavil, ne, tako, by the way, ne. Mislim, a mi hočeš povedati, da je Bibi Netanjahu kriv za to, da so ubili Icaka Rabina? Je to tvoj point, okay, ne, da ni povej po slovensko, ne. Ker če je to, ne, zakaj ni v zaporu? Ampak je ministerski predsednik, ne, z vsemi častmi. Zakaj je zmagal na volitvah, ne? Veš, kakšna je notranja dinamika razvoja izraelske družbe, da pride do tega, ne? Mislim, to je... In pol bi bili tle do večera, ne? Ker... Sem ta konc preveč novinarsko doživel. Jaz nisem imel tega občutka, da je ta prizor z plakati, mislim, nisem ga doživel na ta način, da je hotel s tem povedati, da je, kdo je zdaj krivec. Zdaj konec koncev je že med filmom, bi rekel, se ti lahko o tem odločaš, se razporejaš, a ne, svoje čustva, svoj razum. Tisto, kar je, se mi zdi lepo pri tem filmskem prizoru, pri tem filmskem zaključku tega hibrida, kot si rekel, se mi zdi ravno to, da jaz sem doživel ne, da je ta, ki je na plakatu kriv, ampak da ta, ki je na plakatu, je.
In je, se pravi, po teh 3 strelih, ki jih ti omenjaš, se pravi, po tem, ko nekako govori preiskovalni sodnik, da je s tem, bi rekel, ubita ta ideja te države, na plakatu pokaže nekoga, ki po teh 3 strelih je. Ja, je bil že prej. Ja, veš, kaj to, zdaj, če pogledam, to je tudi političen traktat, kar Gitaj dela, ne? Ni neutralna zgodba. Ne? Vmes, veš, ko pridete ona 2 tajnika, ne, in poskusati, kot da sta aktivista Guš Šaloma, tega mirovnega gibanja, to bi Uri Avneri lahko rekel, ali pa Gideon Levi, ko bo v nedeljo v Cankarjevem domu. Ne? Kad ti razložite, prostite, ne? Tle imaš eno resno politično gibanje, za katerim stoji izraelska država, ki kolonizira sistematično in načrtno svojo vojsko, policijo in tajno policijo, okupirano ozemlje in krši Ženevsko konvencijo. Una 2 tam zastopata Palestince, edini trenutek, ne, ko se pojavijo, ker drugače, tudi kad tele naredijo naselbino, ne, ko imaš sicer tam palestinsko vas, ki ostane brez imena, ne, se prasko po glavi, kje to je, veš, gre samo obredu vse te hreba, mi ni bilo jasno, od kje so to snema, nikjer nobenega živega človeka, ne, tam palestincov ni, prav ne obstajajo v tej zgodbi in mislim, da je prav, ker v bojem rabina niso imeli nič, ne, in Bibi Netanjahu je ta človek, ki je hodil pred krsto in sliko rabina v nacistični uniformi in za njim so kričali smrt rabinu. Zdaj, pazi, Bibi Netanjahu je eden bolj spretnih politikov na svetu, je vedel, kdaj mora gobc držati zaprt in kaj mora govoriti, da ne smejo reči pred kamerami, ubijmo rabina, ne bi šlo. Zdaj je pač moral govoriti o domovini in duhovih prednikov in te reči, pač, s katerimi politiki opletajo, ne? Ampak to zares govoril. Ne? In tako zdaj, pazi, če si ti tako doživel, ok, jaz sem čital to, moj pogled je pa kontaminiran, ker sem jim teh plakatov pol hodil 3 mesece, ko je bila predvolilna kampanja, ne, v kateri Bibi Netanjahu ni imel nobenih skrupulov, a veš, proti čemu se bori. Boril se je proti sporazumom iz Osla, ne, in je razlagal, da če bo on zmagal na volitvah, bo to ukinil. Ne. In prva reč, ko je naredil, ko je prišel, ko je postal ministrski predsednik, je blokiral umik izraelske vojske iz Hebrona, kjer se zdaj še zmeraj te dni imaš še zmeraj ta meteorološka poročila, da je pač toliko palestincev danes bilo ustreljenih, by the way, ki so pač tam nekako so se nevljudno obnašali. Ne. Tako da se meni zdi, veš, da tako kakor postav kamero, Bibija vidiš, nikoli ga ne vidiš tega nasmejanega, simpatičnega Netanjahuja, ki je sjajen tip, mislim, razen, ko mora igrati vlogo. Vidiš ga tako pred krsto, vidiš ga v parlamentu, ko je ravno kar obtožil rabina vojnih zločinov, ne, in potem ga vidiš na plakatih s to mračno vaco, rekel, zmagovalca na volitvah. In Bibi je zmagovalec, ne, tle imaš prav, on tukaj je in je zmagal, ne. In to, preko za ljudi, ki verjamejo v dobro, ne, je to neprijetno sporočilo. Ne. Že ampak Gitaj pripada generaciji Izraelcev, ki je tako v zatonu. Ne. To gre, a veš, no, to so te stari socialisti. Izvoli. Samo mogoče tukaj res eno... Dobro. Mogoče je tukaj res eno relevantno vprašanje, kako zdaj umetniško predstaviti to zadevo in ali ostati pri čisti dokumentaristiki. Namreč to, kar smo videli, tukaj recimo eno naphano desničarsko drhavo, polno enega tradicionalističnega sovraštva in ob tem še sklicevanja na neko slogo in spravo naroda, to je popolnoma enak simptom, kot smo videli pri Hitlerju, kot vidimo danes v naših državah, ki poskušajo s to paranojo neko
iluzorno narodno spravo, potem pač tukaj in Madžari in določene slovenske stranke in tako naprej. To je bilo podobno v Čilu, podobno je bilo pač v Indoneziji, podobno je bilo v Nikaragvi. A mogoče ni potem nujno, da se recimo ena taka filmska sinteza naredi na koncu s temi plakati, mislim, a ne bi filmu nekaj manjkalo, če ne bi dejansko neposredno pokazal, kako je pravzaprav tisto poplesavanje prej okrog nekih nacionalnih svetin in tega dejansko pripeljalo potem še večjega mračnjaštva, kot je bilo prej. Ne? Ja, to je dober point. Veš kaj, jaz sicer je tako, jaz nikoli ne vpletam s Hitlerjem. V nobeni situaciji se mi zdi mogoče malo preveč enostavno, ne? A veš, to je, ko bi rekel, Hitler se mi zdi argument za bedake, ja. To tako. Se lahko sam na to, ja. Mogoče je ravno to problem, da reakcionari kar naprej opletajo pač z Stalinom in zvedejo najbolj nedolžno sindikalistično misel na Stalina, mi pa ne upamo pač pokazati na evidentno podobnost današnje desnice s Hitlerjem, mogoče je to problem. Jaz sicer mislim, da se je treba od desnice učiti, jaz se učim vsak dan, mislim, da so super, ampak prav se mi zdi, a veš, 3 leta sem živel v Izraelu, ne. Veš, imam težavo je z Izraelom, meni je všeč Izrael, mislim, tako. Všeč so me Izraelci, ki imajo zares radi Izrael, ne. In tako zares imam rad Palestince, ki imajo res radi Palestino, ne. In jih videti samo v konfliktu je antipatično, še veliko drugega je zraven, ne. In zdaj, a veš, meni se zdi taktika politične neumnosti je ta pač, da zvedeš eno relativno kompleksno situacijo, ne, na nek moment, ki te čustveno zagrabi in se ti zdi, da ti vse razloži, ne. Pa ne, ne. In zdaj, veš, zakaj greš gledati film o Izraelu, pa ga resno vzameš, ne? Medtem, ka ne vem, film o neki vzhodni provinci Nigerije, ne? Z 2 milijonima prebivalcev, ne? Ga boš šel sicer pogledati, ampak koga boš pogledal? Veš, da je to neka festivalska reč, mislim, boš pogledal, ne, in adijo, ne. Zakaj? Zato, ker imamo, veš, do tega vsi Evropejci oseben odnos, ne. Veš, no, in prvič, ali zaradi Kristusa, Marije, kar ti pač večeš, to je bilo tam, ne, Betlehem, no, rekel, če si veren, boš pogledal, kaj se dogaja v Betlehemu, ne, El Halil, Hebron, mislim, tam je Abraham pokopan, ne. Že to je en moment, ne. Zdaj, a veš, no, če imaš simpatije s fašizmom, ne, super, ne, a veš, no, ne, če so tvoji varvali vlake, ki so vozili Jude v Auschwitz, ne, in si ti to zdi dobra ideja, boš tudi imel odnos do tega, ne. Veš, no, če globoko čutiš do krivice, ki se dogaja narodu pod kolonialno oblastjo, boš tudi, kako rekel, je to v skladu s tvojimi načeli. Ne, če, rekel, moji so bili partizani, a veš, da, kako rekel, pripadam tej tradiciji, ne, mislim, partizane razumem kot heroje, mi je pač všeč, da, veš, no, so partizani v Izraelu razumljeni kot sila, ki se je bolila na strani dobrega proti zlu, ne. Odnos do tega konca sveta, pa če greš nazaj do križa, je zmeraj oseben, ne. Veš, to ni neki neutralno, razpraviš o državljanski vojni v Kongu, ne, mislim, kdo ve, koliko provinc ima Kongo, pa v kateri natančno zdaj državljanska vojna in ki je bolj manj okej, ne. Mislim, je abstraktno, je Kongo, ne. Še rekel, Nigerija, Boko Haram je nekje na severu, ne. Mislim, kje je sever Nigerije, ne, na kaj meji. Zato, imaš, medtem ko če pogledaš prav ta konc sveta, ne, imaš natančen zemljevid v glavi, zato ker imaš, ne, vsakič, ko greš mimo stolnice, lahko greš noter pogledati in imaš Izrael tam namaran v vseh mogočih izvedbah baroka, ki ga stolnica premore, ne. Tako da, je, bolj kot Hitler, se meni zdi, da je Izrael paradigma, po kateri lahko presojaš, ne, kako se svet vrti okrog sebe, ne. Meni Hitler ne razloži nič. Mislim, če mi kdo reče, da rabin je Hitler, rekel, ja, ma Bog ti pomagi, kaj če mi jaz ti reči, ne. Kaj pa?
Ne, razumem, se pridružujem vsemu, kar ste povedali, samo jaz nisem hotel reči, da bi bil Rabin tisti, ki je primerljiv s Hitlerjem, ampak njegovi nasprotniki. In konec koncu desničarska mentaliteta, ki tako deluje, je povsem primerljiva. In problem je, kako se temu zoperstaviti. Rabin je padel v nemilost pri desnici in od takrat naprej so začeli s tem instrumentaliziranim sovraštvom, češ kako je on izdajalec domovine, kako je proti narodni spravi. V bistvu stvari, ki jih slišimo od desnice po celi Evropi. Ne? To sem mislil. Hitler se da tukaj primerjati kvečemu s tistimi, ki so njega odstranili. Ja, torej z dejanskim hegemonom Izraelom, ne z alternativami v Izraelu. Ja. Ja, samo veš, to, kar ti gitaje tle, tako nekako kot vprašanje spodi porine, ne, je njegovim ljudem, zakaj ga niste branili? A veš, to, da ga desnica napada, to je evidentno, ne, ampak to, kar preiskovalna komisija preiskuje, je, zakaj ga niste branili? Ne? Ok, pazi, ja, aroganten, star, pač verižni kadilc bo vraga dal nase zaščitni jopič, ne bo. Ne, ni tak, ne? Ampak zakaj ga niste branili? Ne? A veš, tako, če greš pogledati tle, rekel, kar se desnice tiče, imaš prav, ko rekel, vsi so glih, ne? Rekel, medtem ko na levici je, vsaka levica je na svoj način neumna, ne? Je prepričana, da bo zmagala brez tega, da bo ščitila svoje vrednote, ne? Tako jih odpihneš in popustiš by the way, ne? Pustiš, če aktualiziram, ne, ko rekel, pustiš francoski socialistični vladi, da ukinja svoboščine, ne, ki je prinesla francoska revolucija. Ne. Mislim, tle, vršeno, meni se zdi, da Kitaj nima tega, desničarji ste krivi za to in ono tretje. Ne. Da tle vprašanje, ki se ti ves čas ponavlja, je, ne, rekel, tle v komisiji imaš samo enega, ki je veren, ne, a veš, drugi so nimajo zveze s tem, ne, ostala dva sodnika. Ne. Vprašanje je, zakaj da ta projekt, ki je bil poguman, nekaj je lahko izpeljal en človek in basta, ne, ni še enega bilo, ne, mislim, zakaj niste to obranili, ne, zakaj največji dosežek mogoče v zgodovini svoje države po ustanovitvi države, ne, niste ohranili kot pozitivno kategorijo, ne. Mislim, če hočeš, zakaj ste Izrael potisnili v to, da zdaj pač je država, ki težko najde, rekel, razen popolnoma ideoloških teh krogov, ne, človek, ki bi branil to, kar počne. Ne. Mislim, težko je braniti indiskriminirano bombardiranje Gaze. Ne. Ampak rekel, to je rezultat. Ne. Veš kaj, ker Rabinova tradicija, ne, kot vojaka je bila ta, da povedal z osebno izkušnjo. Prvi terorist, s katerim sem delal intervju, je bil Abdelaziz Rantisi, bil od Hamasa v Gazi. Zdaj prišel k njemu in nekako vljudnostno sem se predstavil, pa to in pa vprašal, kje si? Ker mu nekaj ni mu bilo jasno, odkot prihajajo moje vprašanje. Sem rekel, prihajam iz Slovenije, pa rekel Slovenija, to je nekam znano. Pa sem rekel, Jugoslavija je bila včasih, ne. In je rekel, in kaj si delal, preden si prišel sem? Sem rekel, 4 leta sem bil v Bosni, ne, pokrival vojne. In pazi, ta človek, ki je meni govoril, mi bomo ubijali njihove otroke, dokler oni ubijajo naše otroke. Ni bil mehek, ne, Rantisič, pa je bil pediater po poklicu. Tako mene pogleda zgroženo, bil si v Bosni, kako ste lahko tako nasilni? Ne? A veš, to je, za Palestince je bilo nepojmljivo, da izraelska vojska bombardira njihove vasi. So prišli noter, so udarili vrata, pobrali osumljenca, ga zvlekli, so jih pobrali 10, 100, če je bilo treba, ampak to, da poravnajo vas, ne, kar so naredili v Dženinu, no way, ne, to ni bil Rabin, to je Bibi Netanjahu. Ne, veš, no, to je politik, to ni vojak. Ne. Ker Rabin je pripadal veš, ti čudni generaciji Izraelcev, Rafi Benveniste je bil polkovnik izraelske vojske, ki je Betlehem zauzel, prijatelja postala. In on je razlagal, veš, kakšen je bil etos oficirjev
izraelske vojske, temu, ki je pripadal rabin, ne? On je bil tudi rabinov verjatu. Oficir izraelske vojske, če ni bil prvi v vrsti, ne? Rekel, mu vojaki niso nič rekli, se je on sekiral. Če bi kdo hitrejši od njega, ne? A veš, ti se počakaj, jaz poveljujem še več naprej. Ne? Ko so šli v tankih, ne? Veš, je silil svoje ljudi, naj bojo spodaj zakriti, a oficiri vsi zunaj, a veš, ko da jih filmajo. Ne? Veš, to je generacija, ki je rabin propadel. Ne? In logično je zakaj. Veš, zato, ker so bili Izraelci v podobnem položaju, ko so bili Bosanci med vojno, ali pa te Sirci zdaj, ki hodijo tle mimo. A veš, ko so jih zmeram kazali v tej podobi izključenega starca s čikom v ustih, to ženico Bogo, ki si ne zna pomagati, ne? A veš, te anonimne gruče beguncev s konjem spredi, ki je Srđan Živulović, najbolj fantastično sliko svoje karijere napravil tle v Rigoncih, ne? A veš, to je bil Jud, ki gre v Auschwitz, ne? In to je podoba, ki je vsem ustrezala nekako, ja, to je Jud, ne? A veš, in pa so rekli Izraelci, ma ne, a veš, no, tudi po mleko, mi smo tako 2 metra visoki, s čelado in tudi po mleko gremo z brzostrelko. Ne, a veš, ko gremo v trgovino. Ne. To je ta nova podoba. Ne. Naredili bomo državo in bomo zmagovalci, naveličeni smo bili žrtve in poraženci. Ne. To je položaj, seveda, ki te spravi v zelo komplicirano situacijo in ko to etični kodeks pol Bog pomagi. Ne. Ampak temu je rabin pripadal, ne. Veš, celo življenje. Ne. In znotraj tega, ne, je naredil obrat, ki je omogočil, da se zgodba prekine. Ne. Zmagal je pa Bibi. To je depresivna poanta. Mislim, meni všeč. Ne. Kar izvolite. Da, mislite, da se bo, če se bo sploh v kratkem pojavil novi Icak Rabin v Izraelu, ki se bo vrnil na izhodično točko iz leta 1994 in pač probil zadeve peljati naprej v tisti smeri, ko so se takrat, bom rekel, peljale. No? K nekemu mirovnemu sporazumu, k 2 državam, k nekemu kakor toliko sožitu, ne? Kakršne pač lahko, ne? Po vseh teh zadevah, ki so se dogajale. A mislite, da bo to kmalu ali ne? Ne, pazi, če Gitaja vzameš resno, to ne bo nikoli več. Ne? Mislim, ta ideja je pokopana. Mislim, te ljudje, ki so nosili krsto, ne, za mir, ne, ja, so mir pokopali. Ne, adijo. Ne. In zdaj, ideja miru je temeljila na 2 državah. Eni izraelski, eni palestinski. Ne, zdaj, kakšno formo bo imela palestinska država, ni bilo čisto jasno. Ne. Ampak da bo, je pa tudi bilo jasno. Ne, nekako. Ne. Zdaj, ta ideja, da bo kdaj nastala palestinska država, pozabi. Ne bo. Ne more več. Mislim, zato, ker, veš, tista statistika, ki ti ona ženska pove, kaj je bilo leta, ja, ne, ko preko, in veš, to je Arik Sharon, je zaračunal, da enkrat, ko jih bo 100 000, je stvar nereverzibilna, ne. Zdaj jih je 500 000, ne, veš, pozabi, no way, Palestina ne obstaja več, ne. Zdaj, Izraelcem se pojavlja drug problem, ne, da tak film v modernem Izraelu ni več možen, ne, kot ga film, v katerem ni nobenega Palestinca na ozemlju Izraela, ni več možen, zato ker je Izrael zdaj celoten zahodni breg, minus Gaza, Gaza je pač planet zase, ne, ampak zahodni breg je Izrael. Tam je stvar tako prepletena z izraelskimi naselbinami, ne, če hočeš 500 000 ljudi, seliti rabiš genocid. Tega, izraelska država ne bo naredila nad svojimi prebivalci. Ni fizično več možno tega ločiti, kar pomeni, da imaš eno državo 2 narodov. Ne vem, vpraš me čez 100 let, kako se bo to razvilo. Ena država, palestinska manjšina, ena država s palestinsko manjšino, to je pač vaša projekcija za nadaljnji. A veš kaj, ne...
Za Izraelce je problem še hujši. Ena država, mogoče s palestinsko večino, pa izraelsko kolonialno oblastjo. A veš, to je... Ja, zaradi demografije, ja, mislim, to je, številke so že zdaj primerljive, ne? In je že en problem cionistov, teh, ko verjamejo v judovsko državo, ne? Je problem v tem, da s tem, ko so zasedli in poselili Zahodni breg, so onemogočili izraelko-judovsko državo. Razen, če so pripravljeni speljati genocid nad Palestinci, kar pa spet ne zgleda tako realistično. Ne, mislim, ne vem, če bi se to dalo speljati tudi v teh okoliščinah zdaj. Ne. Ampak odgovor na to, da so ustrelili rabina, je po moje kalifat, ne, in Abu Bakr al-Baghdadi, zato, ker so prevladali negativni politiki, ne samo v Izraelu, tudi med Palestinci, med Palestinci je zmagal Hamas, ne, PLO je nerelevantna manjšinska organizacija, ne, in kratka tle, vprašanje je lepo, ne, če ga boš ti videl, mi povej, ne, jaz z veseljem šel intervju z njim delati, ne, ampak ne znam si predstavljati, da v teh okoliščinah, kjer Izraelci govorijo v jeziku poraza, ne, še ne Amos Gitaj, ni tam neki Izrael, to je največji izraelski režiser našega časa, a je kdo večji, Kumbo vedo, Amos Gitaj je to, ne, mislim, če on razžaloščen nad usodo, ne, kdo ti bo pol optimizem vlival, ne. V kaj se bo pa stvar razvila, je pa najbolj, po moje, fantastično vprašanje našega časa. Zdaj Francija v vojni ni čisto jasno s čim, ne, ampak z nečim. Z nečim, kar još ima isto logiko kot Izrael. Izrael je Erec Izrael, ne, uno je pa pač islamska država. Ne. Tamle mislim, da imamo še eno vprašanje, ne? Ja. Kako v samem Izraelu percipirajo ta film? O tem, kaj vemo, kakšne odzive v Izraelu ima ta film? Jaz mislim, da je imel premiero šele v prvem tednu novembra in to 200 metrov od prizorišča tega umora. Nisem pa prepričan, kaj je bilo kasneje, mogoče Ervin kaj več ve. Kakšen odmev lahko pričakujemo od tega filma v samem Izraelu? Izraelci so tako kot mi, so partizani in domobranci. Ne? In ko rekel, na eni strani ga bojo obtoževali, da pač pokrivem meče krivdo na popolnoma nedolžno skupino globoko vernih ljudi, ki si ne želi drugega, kot poseliti zemljo svojih prednikov. Ne? Na drugi strani bojo pa razložili, da je pač umor Icaka Rabina je ne samo ubil idejo miru, ne, ampak tudi razformiral izraelski politični prostor, kot da levica je raztrgana na nerelevantne kose in vedno zmaga Bibi Netanjahu. Ne. Tudi takrat, ko Izrael je v tem pogledu popolnoma evropska država, tudi ko je zmagal Ehud Barak, s strašnimi napori mobilizacije levice je izvajal isto politiko, Ehud Barak je zmagal kot kandidat laboristične stranke, levice, ne, je izvajal isto politiko kot Bibi Netanjahu. Ne. Mislim, te tračnice, ne, da stvar more priti do nekakšne razrešitve, ne, to, kar se desetletja ponavljajo, mirovni proces, ne. Rekel, to je postalo najprej nekredibilno in potem nerelevantno, ne, pač se Izrael razvil v druge smeri in zdaj, moje osebno razumevanje Izraela, ne, ko sem jaz prišel v Izrael leta 1995, je bila jasna razlika med Izraelom in arabskimi državami.
Bila je evidentna in bila je tako na roki. Ne. Zdaj se meni Izrael zdi sam še ena od arabskih držav. Sam, da je, kako rekel, namesto nekih islamskih radikalov in vladajo pač judovski radikali. Ne. Zelo podobno je ikonografijo, mislim, jaz, če si mal brade pustim, sem doma na obeh straneh. Ne. In ko se strinjajo okrog tega, da ženske je dobro, če so pokrite in so doma in imajo otroke, ne, in moški pač hodijo okrog in govorijo neumnosti. Mislim, da to druži obe te veliki struji, ne, ki zdaj določata politične parametre tega sveta. Mislim, nenavadno je to, ne, ampak cel bližnji vzhod, vključno z Izraelom, je doživel eno resno regresijo. A sem prej prav razumel, da ste potegnili črto od leta 1995 do danes, do islamske države? Ja. Kaj pa vmesni čas 1995 do 2001? Zgodba se... Odvisno kje, ne? Rekel, arabske države so bile okostenele v režimih iz 50-ih let. Se niso nikamor premikale. Ne? Zato, so vladarji, pa pač vladajoči krogi so vedeli, da takoj, ko upeljajo kakšnekoli spremembe, se bojo začele sesuvati, zato ker so bile vse konstrukti Prve svetovne vojne, multietične in multikulturne, bi danes temu rekli, multireligijske. Ne? In to, kar smo pa v Izraelu gledali od 1995 do 2001, je nekaj, čemur se reklo mirovni proces, ne, ki je bil veličastna goljufija. Zato, ker s tem, ko so odstranili politično vodstvo, ki ga je hotelo realizirati in je zgubilo na volitvah, ne, je zgubil tudi demokratično legitimnost, kar se Izraela tiče. Ne. Mislim, sporazumi iz Osla so leta 2005 februarja zgubili na volitvah. To je zelo direktno. Ne? Pač, Izraelci so glasovali za Bibija Netanjahuja. Pika. Ne? In Netanjahu je dobil demokratično legitimnost. Mislim, ni on diktator Izraela. Ne? Ima politično večino za sabo. Sicer zelo bizarne koalicije, ampak kdo pa ne vlada s koalicijo danes. Ne? In mirovni proces je bil definiran kot vlak. Ne? Če se spomnite časopisniša, mirovni proces je iztiral, ga treba postaviti ponovno na tire, ne, zamuja, ne, mislim nekak, če bo nek vlak, ki nekak gre, sem da končna postaja ni bila nikoli definirana. In to je bil ves smisel, ne, mirovnega procesa, je bil tem, da se dogaja kot proces, da se nihče ne vpraša, kam to gre, važno je, da neki sedijo in se pogajajo, ne, da miroljubno rešujejo spore, mislim, da je, ne, in to, kar so ponavljali ameriški državni sekretarji en za drugim. The Palestinians and the Israelis have to make some tough decisions. Ne? Kot da je to eno in isto, ne? Kot da se morajo Izraelci in Palestinci odločiti o enem in istem. Kot da se bo Izraelci odločili, da ne bojo več okupirali Zahodnega brega, ne? Palestinci pa se morajo samo odločiti, da ne bojo več okupirani. Ali kaj, ne? Mislim, ni svet tako narejen, proces je malo bolj kompliciran. Ne? In leta 2001 je potem Osama bin Laden, ne, Bog mu daj nebesa, zadevo razrešil, ne, in Bushu omogočil, da rekel, Huntington je imel prav, to je zdaj spopad civilizaciji, ne, mi gremo v njega in smo zgubili. Ne. Mislim, da je že jasno, da ne celi črti. Ne. Mislim, ja. Še kakšno vprašanje? Aha, izvoli. Dosti jasno, mogoče tudi izpostavljena možnost, da bi šlo v bistvu tudi za nek tak notranji umor, to se pravi za zelo izraelsko zgodbo v smislu, da se je tam neka siva cona oblikovala, kjer je bil prostor, kjer je bilo nenavadno enostavno umoriti v bistvu tako pomembnega državnika v tako pomembnem trenutku. Ne? In iz tega vidika, ker je pač vse zatajilo, varnost je zatajila, policija, nekako se izpostavlja meni vprašanje, recimo, zdaj ne vem, ali je to teorija zarote, ali to dejansko na kakšen način interpretirano v Izraelu, ampak a ni šlo v tem primeru
primeru pravzaprav, ali mogoče za predvolilni boj v zelo, recimo, takem hudem pomenu besede, ali pa dejansko za neko tako notranjo politično zgodbo, kjer je bilo pač Oslo vse en korak predaleč, v bistvu odgovor ljudi vsem premočen in potem v bistvu Rabina odstran zaradi tega, da se gre pač naprej z Izraelom, takim kot je bil. Zdaj je, ko se poigrava, ne, Gitaj s to idejo, a je bil komplot, ne. Zdaj je tako, ne, jaz sem imel stik z izraelsko policijo, kot novinar, s policijo, vojsko, Šabakom in Shin Betom. Težko si predstavljam, da bi znotraj Šabaka in Shin Beta, ker so dve patriotski politični policiji, ne, da bi tam naredili komplot, da ubijajo svojega premijerja. Ja, malo veš, kaj to je tako približno, ko bi se Udba odločila, da bo ubila Titota in Kardelja, ne? Zato, ker nekem samoupravljanje ni všeč, ali kaj jaz vem, ne? Možno je pa malo verjetno. Meni ne zveni mi verjetno, ne? Predvsem zato, zaradi, če ti hočeš, ne vem, imaš dve notranji policiji v Izraelu, te zares, Šabak pa Shin Bet. Šabak je za Izraelce, Shin Bet je za Palestince, ne? In tako, imajo razdeljeno delo, ne? In to sta strogo hierarhični profesionalni organizaciji, ki imata resne stvari na grbi, ne? To, rekel, niso neki politični fantasti, ne? Težko si predstavljam, da bi znotraj tega se spomnili, bomo tako naredili, rekel, da ne bo varnosti, mislim, meni se zdi, da pač na to, kar pokaže film, je to, da ta šef policije je bil bombar, ker ni vedel, kaj dela, ne? Ker dejansko je neverjetno, da bi varnost na takem nivoju, v takem trenutku zategla do te mere. Veš kaj, jaz sem v Normandiji stisnil roko Billu Clintonu. Ne? Bil sem, ko bi rekel, na pokolišču Colville, za katerega nisem imel akreditacije, ne bi smel biti tam in bil sem na mestu, kamor niso spuščali novinarjev. Ne? Sem ga slikal. Ne? Tako da, zdaj, mislim, da sam zato, ker so se pač odločili, da ne zgledam nevarno. Ne? Mislim, pač so me spustili mim, ne. Zdaj, pravim, jaz ne vem, ne, če bi vedel, ne, bi o tem napisal knjigo. Ampak tako čisto intimno ne znam misliti situacije, v kateri bi Šabak ubil lastnega premijerja, ne. Zelo težko. Mislim, to so resni nacionalisti, ne. Izrael ljubi teorije konspiracije in komplotov, ne? Mislim, kako je bilo to možno in zakaj in kako in kdo vse je kriv, to dežela pol enkrat, ko so pokopali človeka in so se lahko v Božjem miru skregali med sabo, si imel kolikor hočeš, od tega, da je Bibi to načrtoval, do tega, da v resnici so to Palestinci naredili, ga so plačali Amirju, da to napravi, ker pač Jud ne bi, skratka, imel si kar hočeš, ne, ampak v teh primerih se meni zdi, da je ta najbolj očitna resnica mogoče najbolj prepričljiva in to je, da zares nihče ni pričakoval, da bo Jud šel streljati na Juda v Izraelu. Da je to nekako, do takrat to nekako se je vedelo, da kriminalci to počnejo med sabo, ne, kar gor hočeš, ampak tle jaz mislim, da zares ustrelila Rabina ideološka zavesa, da pač izraelskega premijera bo ustrelil Arabc, ne pa Izraelc, zato ker to ne gre, ker slabo zgleda. Sam je bilo to najbrž eno redko tistih obdobij, ko je bila celo dejansko večja možnost, da se bo Izraelc lotil takega dejanja zaradi ravno podpisa v Oslu. Videli smo, nosili so krste z Rabinovo podobo,
Pravzaprav je v tistem trenutku tudi meni nejasno, zakaj recimo v tistih pol leta, v tistem letu, kaj od aprila, odkar je pravzaprav se izvedlo, da bo zadeva šla v neko hujšo, radikalnejšo idejo, zakaj se pač varnosti ni dal nekega večjega pomena, oziroma kako je bilo možno, da je bilo to toliko nemogoče, da se bo nekaj zgodilo Icek Rabinu po vseh teh podobah, ki smo jih videli tukaj v filmu. In so dokumentaristične, torej so iz tistega obdobja leta 95. Zato, ko on ni verjel, da se mu to lahko zgodi. Mislim, on je bil šef države, ne? Že on je ukazal, ne? Bil je, Ehud Barak je imel sicer več medalj kot on, ne? Barak se je silil, ne? Rabin je bil zares pač izraelski junak, ne? In če je on rekel, ne se šaliti, bom jaz hodil v teh zaščitnih cunjah okrog, ne? Ne, pa kdo bo name streljal, ste zmešani, ne? In meni se zdi, da zato, ne? Drugače pa pazi, če te resno vzamem, pogled, kaj vse so o Kučanu govorili, Udbo, mafija, to, uno, tretje, ne? Pa se Kučan že zmeraj okrog sprehaja, ne? Dobro, sem Kučan pa Rabin sta dan pa noč, sploh glede nevarnosti, pa Oslo. Pa a res? Ja, mislim, po mojem mnenju je to... Mislim, Rabin se je točno tako počutil, a veš, da on lahko gre in da mu kaj ti čvekači, mislim, kdaj so pa še čvekači, kdaj kaj naredili v življenju, ne? Mislim, pazi, zdaj, in jaz mislim, da Gitaj bolj gre interpretacija filma v to smer, ne? Mislim, da aroganca junaka in nekompetentnost policije, ki zares se je ukvarjala s Palestinci, ne pa z Izraelci. Je pa res tudi, da mogoče ta podoba tega plakata Netanjahuja podpira tudi to drugo trditev, ki pa je malo bolj konspiratorna, ne? Jaz bi se res rad navezal že prej, sem hotel res nekaj podobnega povedati, kot je punca izpostavlja tamle. Namreč, ja, in tudi, no, kar se tiče Kučan je vseeno, čeprav pač nista primerljiva lika, podoben primer. Patriotsko in tradicionalistično naphane inštitucije, kot je vojska, bi se prej lotile Kučana ali pa Tirka, recimo na položaju predsednika, kot koga drugega. Ampak hotel sem pa ene druge primerjave potegniti. Recimo leta 1973 v Čilu je ravno vojska odstavila Allendeja in ga pač prisilila v samomor. Podobno je bilo recimo, ko so Suharta odstavili v Indoneziji. Preprosto v vseh teh primerih je šlo za buržoazne politike, ki so do večje ali pa manjše mere, pač odvisno od posameznika, najbolj radikalni je bil seveda pač Čile tukaj, ki so šli pač v neke mal bolj leve, mal bolj napredne, mal manj patriotske reforme. In se pravi vsi ti neki notranji politični procesi, kako pridobiti vojsko in ostale pač militantne inštitucije na svojo stran proti šefu in potem izumiti nek kao, atentat, mislim, neko drugo zgodbo. A ni to primerljivo? Ne. Ni. IDF, ne, ni katerakoli vojska. Mislim, no. Ni to tako. Pač rečeno, to je, tisto, kar sem na začetku rekel, Izraelci imajo zares radi Izrael. Rečeno, lahko rečeš, so mogoče najbolj goreči nacionalisti v, ko bi rekel, politični kulturi liberalne demokracije, ne? Okolikor z rezervo lahko Izrael vzamemo kot nekaj, kar je v tradiciji liberalne demokracije zdaj že zelo dobro diskreditirane, ne? In veš, vojaki, vsi, ki so šli pol v Šebak, pa v Shin Bet, pa v Mossad, ne, so prišli iz tega, da so nekaj let bili v izraelski vojski, ne. In izraelska vojska je tako narejena, da ti moraš zaupati svojemu komandantu in on zelo veliko naredi za to, da mu zaupaš, ne. In jaz sem rekel preprosto dvojim, da ti ljudje, ki so vodili te službe, da bi jim na pamet padlo, da bi to bilo absolutno zunaj. Mislim, če bi komu od podrejenih to padlo na pamet, bi ga pojedla noč, mislim, no, meni se zdi, da to, kar Gitaj ponuja s filmom, je prav to, da in ta je pameten režiser, ne, veš, kad te bega na pravih točkah, ne, vse ti ponudi to, mogoče je bil komplot, mislim, da nikamor ne pelje tega, ne razvija v nič, ne. Veš, ponuditi ti tudi to, da Rabin, da je naredil
v resnici napako, ko je šel sklepati mir, ko je bilo že prepozno, ne? Ko ni bilo več možno naselbin odstraniti. Ne? Tako je poslal vojsko odstraniti naselbino, pa je bila reakcija na to, da je 10 novih nastalo. Ne? To je, kar sem razmišljal, veš, da verjetno bi se dalo podoben film o Rodezi pod Ianom Smithom napraviti, ne? Veš, kjer bi bilo še bolj očitno, da so vsi belci, ne? Ki se pogovarjajo med sabo, kaj narediti z državo. Ne? Ampak zdaj je pač tako, ne? Da če ne upelješ arabskega sveta v to zgodbo, ne? Pol ne moreš zgodovine peljati nikamor več naprej, lahko sam še tarnaš, kako je vse narobe. Ne? Jaz pa pripadam eni drugi politični kulturi, ne? Mislim, mene tudi atomska bomba ne spravi v depresijo, mislim, ne verjamem jaz v to, da gre svet hudiču, ne? Se mi zdi, Janezovo razsodetje je najbolj dolgočasen kos Biblije, ne? Mislim, tako predvidljiv in temelji vaš čas na metaforah, ne? In je bistveno slabše napisan, ko zgleda v resnico, že Jagnje je odprlo pečate in tako naprej, ja, povej mi, kaj se bo zgodilo, ne? Pusti Jagnje v miru, ne? Tle, zato sem na začetku rekel, ne? Kitaj je iz hibridne forme potegnil največ, kar lahko režiser potegne, ne? Po moje, ne? Mislim, razumem pa, zakaj je prišel, zakaj se je odločil za to formo, ne? Zato, ker niti s fikcijo, niti z dokumentarcem ne prideš prav daleč, ne? Vedno se zaletiš v isti zid nerazumevanja, ne? A veš, kako je to sploh možno, ne? Veš, če iščeš, kaj mori režiserja od prvega kadra, veš, Šimona Peresa tam, ki pontificira, ne? In Peres je zelo zanimiv, on je res ta prav politik, ki zmeraj zgleda, da je on središče zgodbe. Čemerkoli govori, je on nekako v centru. Ta govori o rabinu, ampak v resnici govori o sebi. Jaz pa mislim, ne? Ampak od vsega začetka ti postavlja to vprašanje, ti pove, kako je lahko možno, da se to kaj takega zgodi? Ne, kako je možno, da tak projekt, v katerega je toliko investirano, ne, za katerem stojijo, veš, Icak Rabin in Jaser Arafat, ne, mislim, dva, ki jim je bilo usojeno, da se boste nekje srečale, ne. Še jaz dan po tem pogrebu sem intervjuval Arafata v Gazi, po naključju sem se tam pol znajdel, in sem ga vprašal, veš, no tako, Mr. Chairman, what are your first impression after the funeral of Icak Rabin, ne? Jaz si ne moram pomagati, jaz tudi v teh situacijah mi hudobija pride na dan, ne? In Arafat, ki je isti, ne, me je pogledal in rekel, I lost a partner and I lost a friend, ne? Še beležnico doma, v katero sem si to napisal, ne? Ampak to so bile velike figure 20. stoletja, ne? To niso bili majhni ljudje, ne? Izšli so iz povojnega tega obdobja, vsi po vrsti, v hladni vojni so zrasli, ne? In tudi v Evropi je bilo pač nekaj primerljivih, si imel Mitterranda, Kola, če hočeš, mogoče Willy Brandt, bolj zanimiva figura, ne? Mislim, to so bili ljudje, ki so imeli politiki, ki so imeli za sabo izkušnje, ki ni bila samo parlamentarna, ne? Ni bila samo reprezentativna, ne? In te so vsi vedeli, Rabin je znal ubijati, ne? In je vedel, da tako biti človeka ni preprosto. Ubiti ovco ni preprosto, ne? Moraš znati, ne? In ubiti človeka še bolj zapleteno, ne? Ubiti 20 ljudi je sploh zapleteno, ne? In Arafat je tudi to vedel, ne? Da pa mogoče pol, ko si to probal, da veš, da ne pripelje prav daleč, ne? In kakor si težko priznajo, ne, na koncu, ne, pol imaš opravka z ljudmi, ne, in zdaj to, videti v drugem človeku, ne glede na to, kaj je, ne, videti človeka, ne,
če imaš resno identiteto, to predstavlja problem, ne. A veš, no, pa mi to vemo, ne, a veš, no, to, rekel, v Sloveniji, ne, imaš, tako, gledam jaz te diskusije, a veš, no, o mrtvih v Kočevskem Rogu ali pa v Mariboru, pa o mrtvih v drugi svetovni vojni, pa imaš to relativizacijo, da te mrtvi tako malo manj veljajo, ne, se niso zares umrli, ne. In zdaj, če se pa hočeš, ko bi rekel, pogledati v oči, ne, pa se pogovarjati o tem, kakšne so tvoje vrednote, kakšne so, ne, zato rabiš strahovit napor. Ma si predstavljaš, kaj je bilo za Icaka Rabinu, da ko mu Arafat tako čez Clintona, ne, pred Belo hišo, mu stegne roko, ne. Mislim, pazi, reš bi tank premaknil, ne, daj ti boje, bem ti mater. Ja, veš, no, ne, ampak ni bilo enostavno to, ne, narediti. To so bila monumentalna dejanja, ne, ljudi, ki niso bili malenkostni, ne, in so delali ne samo, a veš, proti javnemu mnenju, ne samo proti politični kulturi, v marsičem tudi proti sebi, ne, so vedeli, da tako morajo, ne. Da, če to pol jih napišeš na zid junakov, ne. In tle, mislim, če tega ne znaš priznati, no, imaš težave, ne, priznati karkoli, ne. Ampak, veš, tudi nam ni tuje, ne, mislim, se pogledati, a že v čem je že konflikt, ne, a veš, zakaj, ne, kje je point tega, ne. Zdaj si pa predstavljaj, če imaš to najbrž je izraz ustrezen biblijsko, ne. Že enkrat smo bila s Kunom, ki je bilo svetovno prvenstvo, ne, že zdaj čakamo, pustimo, ne, sva bila, že jaz Kuno rekel, greva Hamasu gledati, je bila tekma Amerika, Iran, ne, in smo šla v Siluan, v mošejo od Hamasa. Spodaj v kleti, bila televizija, je celica lepo in smo gledali, ne, in pazi, si imel Hamasovce, ki so suniti, ne, veš, no, toliko, ko je ta konfesionalna vojna zdaj resna stvar, ne, in gledamo, ne, in se nič ne dogaja, čvekamo, pijemo čaj, je zabavno, ko strela, ne, in pol dajo Iranci gol, in tam imaš ono 30 sunitov, rečo, Allahu Akbar, ne, veš, ono, Iranci so dali gol, ne, in pol jaz tam eno rekel, pa čakaj, ali ste vi šiti, ne, in pa vreme, daj, veš, smo ravno kar dali gol, zdaj boš kompliciral, ne, to z naši, ne, in to je moment, ne, veš, no, ki nekako se mi zdi, ki je Rabinu pa Arafatu omogočil ta stisk roke, ne, veš, okej, ne, mi smo zgodovinski sovražniki, vi ste Al-Nagma, mi smo prišli iz holokausta, 6 milijonov, ne, toliko milijonov naših, vse je res, ne, ampak zdaj je pa svetovno prvenstvo, ne, a veš, no, zdaj velja kdo da gol, ne, a veš, nekdo ima večjo zgodovino za sabo, ne, in v tem je bila veličina tega dejanja, ne, a veš, da Rabin rekel, to je druga igra, ne me gnjaviti z Biblijo, ne, a veš, jaz se grem politiko, ne, to je drugo, ne, in se grem dobro politiko, ne, in je zgubil, ne, in kakor je pač to sveta dežela, smo s tem vsi nekaj izgubili, ne, škoda, a veš, no, ker zdaj moramo pač iti pa demonstrirati za Palestince, ki jih še zmeram zatirjajo, nič manj, ko so jih takrat, ko se je ta film dogajal, ne, imamo pa težavo, ne, prepričati ljudi, da je treba solidarnost izraziti s Sirci, ki hodijo čez mejo in da je vseeno, če je pol jih iz Afganistana in Iraka, daj, ne, pokaži pač, da zmoreš človeško solidarnost, ne, do ljudi v stiski, ne. Palestinci so pa tudi tukaj izpadli, ne, med temi, ki bežijo, so Palestinci iz Sirije, ne, ki pa reši ne rečejo, da so Palestinci, zato ker to ni moderno. Veš, kad danes biti palestinski begunec, ne, ma ti reče, ma si nazaj s kartami, pa zdaj, veš, takrat si prišel z 20. stoletja, ne, takrat so bili Palestinci moderni, zdaj so Sirci, ne. Veš, no, zdaj vsi, ko bi rekel, solidariziramo s Sirci,
Z Afganistanci pa ne, ker oni, ko rekel, si nekako niso zadost trpeli, ali kaj, ne. Afganistanci ne, pa tudi malo zoprni so, ne, pa sami moški so, ne, potem ko Sirci imajo s sabo punce in so okej, ne. Iračani so pa nekje vmes, pa ni čisto jasno, kakšne čustva ni do njih imamo, ne. Ali so žrtve ali ne. Ampak to preskočiti, ne. Da ne bomo mogoče predaleč zabredli, vidim, da smo že krepko čez uro. Tako da najlepša hvala, mogoče zelo še enkrat z enim aplavzom Ervinu zahvalimo za vso razlago.